Ladies and gentlemen, с которыми мы бомо уже хоть некое лето поздравили помнать. При тем, па им бодо помагали туди гости. На цойном бодо намрели запели ше так 4 скупили. Najprej pa na odr vabim predsednika krajevne skupnosti Sromnje gospoda Ferda Pinteriča, da spregovori nekaj besed. Spoštovane obiskovalke, obiskovalci, lepo pozdravljeni, lep dober večer. Spoštovani ljudski pevci Sromlje, prav vesel sem, da smo danes na toj spet v vaši družbi na vašem tradicionalnem letnem koncertu. Že kar nekaj let nas razvajate s to predstavitvijo, in moram reči, da iz vaših kreditov vedno odhajamo dobre volje, polni lepih vtisov, saj nam tako vi, kot seveda tudi vsi vaši nastopajoči gostje, pripravite vedno zelo lep in pester večer, ki se ga potem lahko skozi leto še večkrat spominjamo. Verjamem in prepričan sem, da bo prav tako tudi nocoj, zato sem tudi vesel, da se nas je kar nekaj zbralo, ker včasih nas je v tej dvorani še manj kot danes, pa upam, da z tako vztrajnim delom tako vas in tudi ostalih kulturnih in drugih društev Sromlja, da bo v tej dvorani ob vsake preditvi vedno več ljudi in da bo tudi ob vašem naslednjem koncertu, v naslednjem letu tukaj kulturje sedežo vse polno, pa da bo mogoče še potrebno kaj dodati. Ker sem prepričan, da je škoda zamuditi vsake take priložnosti, kot je ta nocoj. No, pa da ne bom jaz predolgi, ker vem, da bo tisto, kar bomo slišali od vas, bolj zanimivo in lepše, vam bom sedaj predal vode. Vsem skupaj pa še enkrat hvala lepa za obisk in želim lep večer in lepo doživetje v tem nocoju. Hvala lepa. Za začetek bomo najprej pristopili gostiteljem tega večera, ljudskim pevcem Sromlje. Res je, da jih že do dobra poznamo, a vendarle je v enem letu tudi pri njih prišlo do nekaj novosti. Stari so že kar 19 let, kar pomeni, da bodo kmalo slavili jubilej 20. obletnice delovanja. V letošnjem letu sta žal prenehala peti dva člana, vendar so dobili novo pevko, ki je v skupino prinesla veselje in dodaten zagon za delo. Tako bodo še naprej ohranjali ljudsko pesem in pripravili letne koncerte, kjer se lahko družijo s pevskimi kolegi. V prvem delu nastopa nam bodo zapeli Prišla bo spet pomlad ter Tam za goro zvezda sveti. Vsem želim prijetno poslušanje, ljudske pevce pa vabim na oder. Prišla bo spet pomlad, lepa zemlja. Yeah.
pozdravljeni, ko se poznamo. Kot je znano, smo bili nekaj časa štirje, sedaj pa smo dobili mlajšega člana, ki nam je znižal poprečno starost. Tudi leto smo koledovali in dali darove v dobrodelje namene. Lani smo dobili zlato priznanje za doseganje kakovosti na državni ravni. Če je le mogoče, nastopamo povsod, kamor nas povabijo in veseli nas, da smo lahko danes z vami. S tem kratkim opisom so se nam predstavili prvi današnji gostje. To so koledniki iz Božječe vasi. Nekoč sem ljubil, klošar in pod nizkim oknom so pesmi, ki jih bomo slišali v njihovi izvedbi. Koledniki iz Božječe vasi, Odrej vas. Če kdo govori, da se da živeti, kot si sam želiš, mu ne smeš verjeti. Vprašaj tistega, ki je vse že skusil, pa ti bo dejal, da je nič blagal. Časi to želi me do blake priti, pa se mu zgodi, da mora peš hoditi. Kadar treba je se usodo vdati, eden potrpi, drug pa govori. Sem graditi, pa se ni dalo do denarja priti, le za vinčece komaj je ostalo, flaško vsaki dan srčno rad ima. Sedaj se kloša, ljudje že vsi vedo, življenje moje na krivo pot je šlo. Nikdar ljubezni jaz nisem doživel, to laž bo tu sem iskat začel. Nikdar ljubezni jaz nisem doživel, to laž bo tu sem iskat začel. Od okna ja stojim zloni, pozdrav še ti zadnji zroči. Zakaj si ti mene pustila, srce hranila, da pošlo mi bo. Oj, draga, prepozno je že, srečo mi to meni
Najdragi dome zopet sprajme,
minimum 3 pro. Z Gušeče vasi pa se zopet vračamo na Somje. Naslednji nas bodo svet gazde popeljali moški pevski zbor Somje. Zbor deluje neprekinjeno od 1976. leta. Letos praznuje 40-letnico obstoja. Šteje 15 s petjem zasvojenih članov, polnih energije in delovnega elana. Že tretje leto delujejo pod taktirko gospoda Franca Verja. Zbor se vsako leto udeleži posavske pevske revije in nastopa na vseh prireditvah v Sromljah. Vsako leto organizirajo koncert, ki se ga udeležijo zbori iz domače občine in izveni. Moški pevski zbor Sromje je imel lani 37 nastopov in tudi letos se ti kar vrsti. Z veseljem pa zapojejo tudi izven Srome. Nekajkrat so nastopili na sejmu Alta Adria v Ljubljani, trikrat na festivalu za tretje življenjsko obdobje v Cankarjevem domu v Ljubljani. Večkrat so se udeležili pevskega tabora v Stični in kot ustanovitelji pevskega srečanja Kozjansko poje z veseljem nastopajo tudi v Kozjem že vrsto let. Nocoj nam bodo zapeli naslednje pesmi. Tam, kjer pisano so polja, rožmarin in žabe. Lepo vabili na oder. Ljubim te srčno.
Și se dormi eu, sărța se, se veseli eu. Dar Domn e naș, invaș, dar Domn e naș, invaș. Dar Gheza la s-o decleta, душа прикипела, там дом є наш і ваш, там смо ми знали все. Skupina si prizadeva za to, da prinese vsaj malo dobre volje povsod, kamor pride,
zato upajo, da jim bo to uspelo tudi nocoj. Razvedrili nas bodo s pesmi Ramplaški pozdrav, Nekdaj v starih časih ter Ko zvečer se napije. Oder je vaš. Pesmi in vsega lepega, kar paše zraven. Dobar večer, naši pevski prijatelji. Moram reči, da kar nekaj poznamo. Sem prej po mestu, smo kot cigani, kamor prijedemo, nekoga poznamo. No, ampak niste vidi o tom. Sami dobri pevci so nocovi tukaj. Mi pa s to koso, pa z grablem, pa z navenitem kantam, ne? Jaz smo se sprašovali po albumu, pa mi počel med temi pevci nocoj. Pa so rekli, bote prinesli malo veselje v tole družbo. Pa smo rekli, to pa ne bo težava. Vsak gost prinese v hišo veselje. Eni s prihodom, eni bo z odhodom. Tako da, kako bo zdaj to nocoj, ko ste se vi odločili v tem, nemamo mi pravice razmišljati. Na nam je, da probamo še kakšno dodan malo za pet, pa še malo porakoti, pa bo neko kminjelo tole. Yeah.
серця повернив і любцо землавів. Заплівала, заблискала, на серце землі діскала. Живила кордоловчана і сим, що вживала. Мав смеємо таким ли письмицям, ко все не кочу войську кліцаль. Часи хіба не було смега, не? Чи було треба їдь з пушко? Ну, і си згодил енкат, сон га можа покліцали у войско. Перна жена зело жалостна. І нюка дома. Ха, бо здай ко тебе не було. Бог вече буше гле на зайпершу, бо тако набрай, не? І рекла, дай ми сей на сліку пост, де мела сей сліку. Ну, ін мож грі сліку іскат. Па не було новини таке примірне. Єдине, я найду, ки був чист нак слікан. У машина рік готовлена був добр, бо там некам на Марса поставила рови гольді рекли. Па си знайду, би то чи сліку, чи з попрорезу, пайдав сам з горен дель. Добр, добр, рекла сам, де мам некі. Ну, і ся пословіта по грі. Послі, що почуть мами пословіт. Вона гріх такого вся бюкана, і гріх такого би сліку рада. Каче з неї дат. Ах, ти ріку си жимо старейші, такого побуй слабо від. Бо ми здав карталя спорн дель. Тук нема некі урокне. Ну, і дату слік цю мамі. Погліда мама тисто такого наблісна делич. Жі тако ненч видло, бобо ще са узнечі. Побрав, є, мій сине, гліх так сі, ко твої очі. Змірай, ко смат, по кровата по стран. Ну, так, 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 ну
lepa. Ljudski pevci Ajde iz Dolenje vasi pri Krškem so najstarejša sekcija kulturnega društva Žarek in deluje že 17 let. Vsako leto v svojem kraju organizirajo srečanje ljudskih pevcev, sodelujejo na vseh krajevnih prireditvah in se udeležijo srečanj ljudskih pevcev, ki jih organizira javni sklad kulturnega društva Krško, tu pa so se enkrat uvrstili tudi na državno tekmovanje. Njihovo poslanstvo je zbirati in ohranjati že skoraj pozabljene pesmi, ki so jih pred mnogo leti peli v domačem kraju. Njihova pesmerica šteje čez 100 ljudskih pesmi, o svojem prizadevanju po hranitvi tega ljudskega bogatstva pa pričata tudi dve izdane zloščenki. Ljubiti slovensko ljudsko pesem je tudi materin jezik, tako pravi njihov moto in vsak čas nam ga bodo tudi sami razodeli na odru. Predstavili se nam bodo s pesmimi prišla ta ljuba pomlad, po cesti gre en stari mož in drevi pa grem na vas. Ljudski pevci Ajda iz Lovnika. Prišla bo, prišla ta ljuba pomlad, dekleta začela so rožnice po cesti gre
Наша біда страшно рад. Хай несе шило, ай смолов, ай пасело своє жено, ай пасело своє жено. Yeah.
друга. Končali bomo tako, kot smo začeli, z našimi gostitelji namreč. Ljudski pevci iz Romije še enkrat lepo vabim na oder, da nam pomlad prikličejo še s pesmima Sinoč mi je ukraden bil rožmarin in Okoli hišice. Ljudski pevci iz Romije, prosim. Sinoč mi je ukraden bil rožmarin, po celi vasi bom šla za njim, po celi vasi bom šla za njim, da ga nazaj dobim. Ta prvega fanta srečala bom, za rožmarinka tirjala bom, nazaj, nazaj, moj rožmarin, da grem pred tvoj moštra z njim. Ta drugega fanta srečala za rožmarinka tirjala bom, nazaj, nazaj, moj rožmarin, ne boš se postavljal ti z njim. Ta tretjega fanta srečala bom, za rožmarinka tirjala bom, nazaj, Fuck it now.
vsi že dobro poznate tradicijo današnjega koncerta, zato že veste, kaj nas čaka na zaključku večera. Vse nastopajoče pevke in pevce še enkrat lepo vabim na oder, da se od nas poslovijo skupno pesmijo Prišla bo mat. Vsem vam, nas, ne, pitima, da ste prišli. Ja, glavne hvala, da ste prišli v takem lepem številu. Zelo smo veseli, ker vidimo, da je ta naš trud poplačan, ko vas vidimo, da nas prijete poslušati. Hvala lepa tudi vsem nastopajočim, da ste se odzvali naše popolavilo in ste ustvarili pač ta kamenček v mozaik nocojšnji. Hvala pa tudi Katji, da nas je rešila in napovedovala program. Najlepša hvala.